Pozdravljeni. Primer Olija Bermana na veliki nagradi Saudske Arabije sproža ogromno vprašanj. Najbolj okrog tega, kolikšne možnosti imajo mlajši vozniki v sodobni Formuli 1. Verjetno se je marsikdo že začel spraševati, zakaj mlajši vozniki, predstavniki mlajših generacij, ne dobijo onih pravih priložnosti, ki bi si jih, po mnenju mnogih izmed nas, tudi zaslužili. Oliver Berman na veliki nagradi Saudske Arabije je dokazal, da tudi v mlajših voznikih talent je. A mnogokrat mi, navdušenci, moramo biti izjemno pozorni. Namreč mediji dobesedno usmerjajo naše mnenje. Tu nočem v nobenem smislu zmanjšati rezultata, ki ga je dosegel mladi Berman. A treba se zavedati, da po eni sami dirki pravzaprav ne moremo reči, ali je voznik dober ali slab. Rad bi vam podal drug primer, ki je izjemno zanimiv in kjer lahko povlečemo določene usporednice. Verjetno o Niku de Vriju smo povedali dovolj in ni treba tu nekako izpostavljati tega, da pri takrat ekipi Alfa Tauri si je dobesedno uničil kariero. Ampak na veliki nagradi Italije v sezoni 2022 je bil izjemen. Tudi on je nadomeščal voznika, ki je imel vnetje slepiča, Aleksandra Albona. In pravzaprav z Williamsom, ki ni na nivoju Ferrarija in tudi takrat ni bil, je prišel do točk. Lahko bi dejali, da tu vmes je imela prste tudi sreča. In po drugi strani, na dirki Olija Bermana lahko govorimo o podobnih oleševalnih okoliščinah. A sedaj za mladega britanskega voznika se morda po govoricah odpirajo vrata pri ekipi Haas. In tu se lahko začnemo spraševati, kaj bo mladi Berman lahko pokazal, ko bo imel v rokah bolid, ki verjetno ne bo na nivoju, tako kot Ferrari. Bodo pričakovanja prevelika, bodo vsi mislili, da je pravzaprav slabši, ker s Haasom ne dosega tisto, kar smo videli s Ferrarijem. Sam osebno ne vem najprej, bi rad videl, da bo dobil potrditev, da bo Ferrari financiral njegovo nadaljno kariero v Formuli 1. A to pravzaprav ni bistveno. Treba se je začeti spraševati nekaj drugega, kakšna je prihodnost voznika, kot je Oliver Berman v Formuli 1. Dobro vemo, oba sedeža v prvi ekipi v skuderiji Ferrari sta dobesedno zasedena. In če tako potegnemo črto, bi lahko dejali za naslednjih nekaj sezon. In koliko let lahko pravzaprav čaka Oliver Berman? Namreč Liam Lawson se je znašel v podobni situaciji. Bil je rezerva rezerve, uskočil v sezoni 2023 na petih velikih nagradah in tudi on dosegel točke. Ampak sedaj je v vlogi tiste prve rezerve, čeprav njegov moštveni kolega iz prvenstva DTM, govorimo o sezoni 2021, ima sedež med najboljšimi, že prej omenjeni Aleksander Albon. Ampak zakaj Liamu Lawsonu pri Red Bullu
niso zaupali sedeža, ki bi ga lahko dobesedno izstrelil med zvezde. Saj Liam po svoje je že dokazal, da je iz prave moke, da ima tisti pravi talent. Liam Lawson v svoji karieri ima eno veliko pomanjkljivost. Liam Lawson, verjeli ali ne, ni zmagovalec. Namreč sodeloval je v mnogih kategorijah, v mnogih prvenstvih, ampak zmeraj oziroma v večini primerov je dosegel drugo mesto na koncu in ne prvega. In to zna biti kočljivo, ko je treba prepričati nekoga, kot je Helmut Marko. Zato je Lawson dobil priložnost kot rezervni voznik, Daniel Ricciardo je pa dobil tisti izpraznjen sedež. A seveda gre za rahlo paradoksalno situacijo v sami družini Red Bulla. Tista druga ekipa, znana kot Toro Rosso, Alfa Tauri in sedaj Racing Bulls, je bila zmeraj namenjena v preteklosti mlajšim voznikom, ki so rabili izkušnje, da so se lahko razvili. Ampak sedaj izgleda, da se je glasba spremenila, da je ta ekipa postala kot vse ostale. In pri Red Bullu, kljub izjemno številčni akademiji, kar se tiče mlajših voznikov, je enostavno zmanjkalo prostora. Zato Liam Lawson ne dobi iste prave priložnosti. Bi jo dobil, če bi na primer zmagal kakšno prvenstvo več? Zagotovo naslov v Formuli 2, naslov v Superformuli bi pomagal. Ampak ne moremo trditi, da bi bilo to dovolj. A zanimivo je nekaj drugega. Naprimer, nedvomen talent, kot je George Russell, je potreboval 3 sezone v ekipi Williams, da je postal dovolj zrel za prestop v tovarniško ekipo Mercedes. In sedaj v Akademiji Mercedesa imajo v Formuli 2 potencialno izjemno talentiranega voznika. Verjamem, da ste že slišali zanj, ker mnogi o njim govorijo in tudi sam sem ga omenil. Andrea Kimi Antonelli. Seveda, mladi Italijan nima še točk za super licenco. Preskočil je Formulo 3 in letos v Formuli 2 je moštveni kolega pri ekipi Prema že prej omenjenega Olija Bermana. Zanimivo bo videti, kdo od njiju na koncu leta bo boljši. In tudi že to misel sem omenil v enem izmed predhodnih prispevkov. Ampak zanimivo je tudi nekaj drugega. Pri tovarniški ekipi Mercedes so edini, ki pravzaprav lahko svojemu talentu nudijo neko prihodnost. Namreč dobro vemo, da z odhodom Lewisa Hamiltona se sprosti sedež v prvi ekipi. Ampak tudi njihova naveza z Williamsom je še zmeraj dovolj dobra, da bi lahko tu dobil sedež mladi nadebutni Antonelli, ukolikor bi se pri prvi ekipi kaj zlomilo. Pri vseh ostalih pa vidimo, da pravzaprav s potencialno dobrimi vozniki ekipe nimajo kaj početi. Ampak da ne bo kakšnih dvomov tudi pri Alpinu, kjer imajo številčno mladinsko akademijo, pravzaprav nimajo na razpolago sedežev. Že v teoriji jih imajo manj kot ostali. Zato bi lahko dejali, da pravzaprav v sodobnem času je težko priti v Formulo 1. Za povprečneže prostora ni. Potrebno je biti res izjemen. Na to se prostor najde. Videli smo, kako je, na primer, Oscar Piastri bil prisiljen čakati eno leto in kako so ga takoj pri McLarenu zgrabili, ko so ugotovili, da nima prave pogodbe in zanj se je sedež našel. Torej, če je nekdo res izjemen talent, bo dobil priložnost tudi v Formuli 1. Težava je v tem,
da mnogi vozniki so dobri, da kvaliteta raste, ampak vidimo lahko, da pravzaprav v ekipah dobro vedo, kaj počnejo. Zato marsikoga, ki je hvaljen v medijih, nekako vodje ekip postavijo tudi malce na stranski tir. Verjetno tudi zato, ker vedo nekaj, kar je nam navdušencem neznano. Mi smo po večini odvisni od tistega, kar pišejo razni novinari. In ti lahko tudi marsikdaj pretiravajo. A danes za to zanimivo vprašanje je seveda to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.